Dober večer, spoštovane gledalke in dragi gledalci. Preden začnemo z nocojšnjim kvizom, naj vam najprej na začetku, kot vedno, zastavim nagradno vprašanje. Kako imenujemo kopno ali jezero, ki je nižje od gladine morja? Anksioznost, depresija, frustracija ali regresija? Pošlite SMS besedo milijonar in črko pravilnega odgovora na številko 3000. Na vaš odgovor bomo čakali do 20.30 in žrebancu pa podarili 500 evrov. Nocoj začenjamo z igro Hitri prsti. Naši tekmovalci nocoj pa so: Tadej Stepišnik Ferdih, Marija Priječa, Ivana Krešič Ljubljana, Jure Kranc Radeče, Mojmir Cilenšek Petrovče, Barbara Podlesnik Mežica, Aldin Vegel Leskovec pri Krškem, Ivana Sokolov Ljubljana, Dušan Horvat Spodnji Otok, Tomaš Kumer, Vinska gora, Mitja Pirman, Bučka. Tu je že igra Hitri prsti. Kot veste, 4 možne odgovore na zastavljeno nalogo ali vprašanje je treba kar najhitreje razvrstiti po pravilnem vrstnem redu. Tule je že prva naloga. Razvrstite kosti človeškega telesa od glave do pete. Pogačica, temenica, ključnica, nartnica. Razvrstiti je bilo treba človeške kosti po pravilnem vrstnem redu. Pravilen vrstni red je takle: temenica, ključnica, pogačica in nartnica. B, C, A in D je pravilen odgovor, ki ga iščemo. Kdo pa je bil najhitrejši? Mojmir Cilenšek. Mojmir Cilenšek iz Petrovč je univerzitetni diplomirani ekonomist, drugače pa zasebni športni delavec. Zasebni športni delavec, kaj to pomeni? Privatnik, jasno, ampak... No, privatnik. Je... Ne bi komu drugemu priporočil takega kruha. To je, treniram otroke košarko po različnih društvih in klubih. A, ravno to sem hotel namreč vprašati, ali je ploh kaj kruha za profesionalce v No, za kruh pa za vodo je. Če dali manj, ne? Če dali manj. Z otroci no, za profesionalne največ. Igralce pa to je še kruha, ne? Če tudi mislim, da je tudi tega v Sloveniji, če dalje manj, ne. Ampak pri otrocih je vsaj dosti veselja. Ja, samo otroci so če dalje hujši. Tako da veselje je če dalje manj. Ali smo pa mi če dalje starejši? To je pa tudi res. Vsak, dan smo, vsak dan smo preveč stari. A ne, da? Brez skrbi. Točno včeraj sem se zbudil takole malo nervozen. Tako sem tako star nekam. Ja. Pred včerajšnjim pa vse v redu. Ja. Spremlja ga kolega Janez, poskočni Janez tule piše. Pozdravljeni, poskočni Janez. Še. Kaj poskočni Janez? Ja, ne, sam povem. No, mene so zato rekli, da sem poskočni Janez, ker sem dost na terenu, recimo, jaz o vikendih razstavljam starine, tako vaš oče, na štajerskih bolših semih, med tednom sem pa do nedavnega bil 6 let v Ljubljani profesor na srednji šoli. Janez. Ni več doma, poskočni Janez. Ja. En lep aplauz za poskočnega Janeza, prosim. Kličejo vas tudi Miško. Da, to me že od mladih let tako kličejo, ne vem Mojmir, zakaj. Miško. Mojmir Miško Cilenšek, da. Vse na M. Torej, gospod Miško Cilenšek, če smem, Mojmir Cilenšek, no, da bo vse prav, sva v kvizu milijonar, 15 odgovorov, zahtevamo za veliko nagrado 100.000 evrov, 15 vprašanj smo pripravili in 3 zasilne izhode, ki bodo služili v pomoč, če se kje kaj zatakne. Prvi je polovička, drugi klic sili in tretji glas ljudstva. Vse lahko začneva. Lahko. Drage gledalke, dragi gledalci, čas je za milijonarja.
Prvo vprašanje za 50 evrov je takšnole. Po ljudskem izročilu naj bi štorklje prinašale pošto, otroke, nesrečo ali smrt? Na to bi rekel otroke, ne? Štorkla? Štorkla ne bi prinašala otroke, ja. Naj bi. Zadnji odgovor? Sam če dalje manje štorkl. Na slovenskem, nažalost. Otroke, zadnji odgovor. Zadnji odgovor, B. Otroke, odgovor je pravilen. Drugo vprašanje za 100 evrov. Kako imenujemo najstrožjo kazen pri nogometu? 5 metrovka, 7 metrovka, 9 metrovka ali 11 metrovka? 11 metrovka. Pri nogometu 11 metrovka, odgovor je pravilen. Tretje vprašanje za 200 evrov. Kaj publicistično imenujemo zeleno zlato? Smrekove gozdove, hmelj, koruzno silažo, gorske pašnike. Zeleno zlato. Smrekove gozdove, hmelj, koruzna silaža ali gorski pašniki. Hmelj je že imenujemo zlato, ne? Vse je tudi v Savinjski dolini, verjetno. A kakšne barve je? Rdečne? Ja, zelene, ne? A je zelen? Zelene, ja. Bomo rekli bino, recimo, sam. Sam? Ja, tudi smrekovi gozdovi so zeleni, ne? Ampak ja, rečmo, no, ne vem, če so zlato, ne? Ni tak biznis. No, rečmo ni bino. Ni biznisa z njimi. Rečmo B, hmelj. Rečmo? Ja. Zadnji odgovor. B, hmelj. Kaj publicistično imenujemo zeleno zlato? B, hmelj je pravilen odgovor. In četvrto vprašanje za 300 evrov. Kako imenujemo napotek za branje zemljevidov? Lupa, poudarek, razmerje ali legenda? Legenda, D. Legenda? Ja. To se pa spomnim še šolskih dni. A ni legenda človek? Ja, več stvari je legenda. Janša je legenda. Kakor se vzame, vsak je za nekoga legenda, pa tudi za branje zemljevidov rabimo legendo. Zanesljivo? Ja, mislim, da zanesljivo, no, če še imam dober spomin. D, ja, zadnji odgovor, B, legenda. Legenda, napotek za branje zemljevidov je legenda, odgovor je pravilen. In še peto vprašanje za 500 evrov, zadnje vprašanje v prvem sklopu. Zaradi njegovih učinkov pravijo ponekod vetru, fenu, tudi snegožer, lase suš, drevo piš ali vodogret. Jaz bi rekel snegožer, ne? Ker to je topo veter v tistih alpskih dolinah, če prav vem. Topo spomladanski veter? Ja, spomladanski veter verjetno odnaša sneg, ne? Verjetno. Ja, dreves ne podira, ne? Vodo tudi ne graja, ne? Če tudi bi vrlo verjetno to pametno, ne? Da bi si kdo to zmislil, rečmo snegožerno. Snegožer. A, zadnji odgovor. Zadnji odgovor. Zaradi njegovih učinkov pravijo ponekod vetru, fenu, tudi A, snegožer. Odgovor je pravilen, 500 evrov. Odlično. €500 je torej že v žepu zanesljivo, ne morete jih več izgubiti. Za šestem vprašanju za 750 evrov, vsi trije zasilni izhodi pa so še na voljo. Kolikokrat vedno zvoni poštar v naslovu filma Teja Garneta iz leta 1946? Enkrat, dvakrat, trikrat ali štirikrat? Nekako me vše so zveni dvakrat, ne? Ampak to zaradi tiste popevke, se jo spomnite? Poštar zvoni, ali kako že gre? A tudi verjetno. Tu pa sprašujemo po naslovu filma iz leta 1946. Nekaj desetletij kasneje smo občudovali tudi remake tega filma. Mislim, da sta igrala Jessica Lange in De Niro. Ali Jack Nicholson, ne vem več. Nam gledal ga nisem, ne. Tako da težko rečem. Enkrat, dvakrat. Dvakrat? Koliko krat zvoni pošta? Rečmo dvakrat, no. Pa ne, še drugi imajo priložnost, ne. Dosti tekmovalcev, če je narobe, ne. Rečmo dvakrat, vemo. Zasilni izhodi so še vsi trije tule. Ja, zdaj, če vzamem zasilni izhod publiko, z njih že malo navedo, ne. 50-50 bo verjetno enkrat pa dvakrat, ne? Tako da ne vem, no, rečmo.
Rečemo dvakrat. Pa rečemo dvakrat. Ja. Zadnji odgovor? Naj bo zadnji, vam pa ne pride. Kolikokrat vedno zvoni poštar v naslovu filma Teja Garneta iz leta 1946. Poštar vedno zvoni, pravite, dvakrat za 750 evrov. Odgovor je pravilen. Sedmo vprašanje za 1500 evrov. Kateri alpski smučar je zmagovalec v skupni razvrstiti svetovnega pokala v minuli sezoni? To Rajh, Kiš, Svindal ali Miller? To je pa Svindal, Norvežan. Norvežan, Svindal? Ja. C. V skupni razvrstitvi? Ja, ja, Norvežan, ja, C. Svindal. Ni dvoma? Ja, mislim, da ne, no, končni odgovor. C. Svindal. C. Svindal. Za 1500 evrov. Kateri alpski smučar je zmagovalec v skupni razvrstitvi svetovnega pokala v minuli sezoni? Odgovor je pravilen. Svindal. Osmo vprašanje. Kaj je manioka? Je to tropska rastlina? Je to čudna ženska? Je to gibalna igra? Ali je to preprosto vozilo? Tropska rastlina. Mislim, da se dela tudi kakšne opojne substance, verjetno. Neka droga, kaj? Neka, ja, no, ne bi bila. Neka prepovedana? Ja, mislim, da je tropska rastlina, iz kjer se delajo tak bolj čudne substance, ne vem zdaj, če je glih prepovedana, ne. Pa kje se... Morala bi biti prepovedana. Slišal sem že za ta izraz manioka. Manioka. Rečemo, a, tropska rastlina. Pogumno, kaj? Ja, pogumno. Pri osmem vprašanju sva že, pa se še niste dotaknili nobenega rastlinega. A, tropska rastlina, zadnji odgovor, se nikaj ne pride od druge na vrsto, dosti študentov. Če nikaj, potem nikaj. Zadnji odgovor ste rekli, kaj je manioka? A, tropska rastlina, torej? Načelno svetujem previdnost, no. Ja, se, če je konc, konc. Gre. Ja, vem. Tvega se. Kaj čemo? To je le igra. Če to tole je že lep denar, pa kaj čemo? Smo pač vrli čez vaka 1000 evrov. Pa kaj je to za nas? Ja, to je kar velik za nas. In 40 treningov. Pravilen odgovor vam bom zaupal po oglasi. Z nami je še vedno Mojmir Cilenšek iz Petrovč. Zataknila sva se pri osmem vprašanju za 2500 evrov. Nobenega zasilnega izhoda Mojmir ni hotel niti slišati o tem, da bi ga porabil. Lahko se vam maščuje, veste? Ja, bomo pa šli domov, pečemo. Še vedno sem v fajn mel. Vprašanje je bilo, kaj je manioka? Rekli ste, tropska rastlina in menda, da se iz nje nekaj dela, nekaj prepovedane substance. Odgovor je pravilen. Ja, manioka je rastlina in sicer kulturna rastlina in iz nje pridelujejo, iz gomoljev, delajo moko. Nič kaj dosti prepovedana ni. Ja, za mene je. Ha. Glede na postavo, ne? Z te strani tudi lahko gledamo. Prav imate. Deveto vprašanje za 3500 evrov. Kateri slovenski jezikoslovec je avtor slovnice z naslovom Pismenost ali gramatika za prve šole? Jernej Kopitar, Janez Blajvajs, Matija Čop ali Valentin Vodnik? Kateri slovenski jezikoslovec? Raj ne bom nič. Ja, avtorstovnice z naslovom Pismenost ali gramatika za prve šole. Ja, to očitno zdaj verjetno več ne uporabljajo v naših osnovnih šolah, ne. Očitno je to izpred. Za staro slovnico, ja. Ja. Najbrž je že v času
prej živela? Pa dajmo. Šla je leta 1811. Nekaj preveč mi to ne pove, ne? Ker najmanj trije od teh so tedi zagotovo živeli, ne? So bili vodnik, čop pa kobiter, ne? So bili kar družba ena taka, tako. So bili kar štirje, ne? So štirje, se mogoče tudi daj dobili kje. Ob kakem kozarčku, če tudi kopiter se verjetno... Da ne bom rekel verjetno... preveč, ampak mislim, da bi bilo možno, ja. Če tudi verjetno kopiter ni bil tak prijatelj od čopa, ne? Ker s preširnom... Si nista bila skupiteni, blik na ti, ne? Znamenitega ljubljanskega plavalnega kluba. Kateri slovenski jezikoslovec je avtor stavnice z naslovom Glede na to, da je tule dosti srednje šolcev, pa so tudi njihovi kolegi še čakajo na vrsto, ne? Bi prosil, da odgovorijo tisti, ko vejo na to vprašanje odgovor, ne? Glas ljudstva, torej. Glas ljudstva, ja. Glas ljudstva, prav. Pozor, pripravite se, prosim, na pomoč. Kateri slovenski jezikoslovec je avtor slovnice za slovom pismenost ali gramatika za prve šole? A. Jernej Kopitar, B. Janez Blajvajs, C. Matija Čop, D. Valentin Vodnik. Prosim, glasujte zdaj. Valentin Vodnik s 53%. Zanimivo, kaj? Zelo. Valentin Vodnik, ki ne slovi prav kot jezikoslovec. Slovi kot pesnik. Zelo zanimivo, ja. Na drugem mestu je z 19% Janez Blajvajs, potem Matija Čop in na 12. mestu Jernej Kopitar. Na četrtem, ne, z 12%. Dajmo še polovičko to, no. Še polovičko? Ja, dajmo polovičko, ja. Režija, prosim, polovičko. Janez Blajvajs ali Valentin Vodnik. Recimo, da tisti, ki imajo maturo, bi mogli to vedeti, ne. Če tudi Vodnik, ne. Pesnik. Pa zakaj vam ni Vodnik všeč, ker preveč slovi kot pesnik? Ja. Saj, če hočeš biti dober pesnik, moraš dobro poznati slovnico. Predstavljam si, saj jezik, slovenski jezik. No pa rečmo Vodnik, no, da zaupam publiki, pa gremo domov. Zadnji odgovor? Ne bo, no, da je vidimo, no, če bojo naredili maturo. Zadnji odgovor? Zadnji odgovor. Zadnji odgovor. Valentin Vodnik, kateri slovenski jezikoslovec je avtor slovnice z naslovom pismenost ali gramatika za prve šole. Valentin Vodnik po nasvetu gledalk in gledalcev v našem studiju. Odgovor je pravilen. Hvala publiki. Vse to vprašanje za 5000 evrov, pa samo še en zasilni izhod. Odkot prihaja najstniška glasbena zasedba Tokyo Hotel? Iz Amerike, Anglije, Nemčije ali Japonske? Po pravici povedano, nimam pojma, ne? Pa bom uporabil eno pomoč, ne? A imate kakšnega najstnika? Nimam nobenega najstnika, ne? Ampak bom enega profesorja. Gre za izrazito najstniško glasbo. Ja, se pravim, da nimam pojma, ne? In bom poklical enega profesorja na srednji tehniški šoli v Celju, ko ima mogoče najstnike v šoli, pa mogoče kdo je že kjer mu kaj zapleno od tega Tokija hotela, recimo. Koga kličeva? Ljubo Milenković. Ljubo Milenković iz Celja. Ja, iz Celja. Ljubo Milenković iz Celja. Kličemo torej gospoda Milenkovića, na pomoč. Halo? Halo? Ljubomir? Počekajva še malo. Morda je pa ravno v kopalnici. Ja, ali pa prkakar. Verjetno gledal... Mislim, reč. Ja, prosim. Dober večer, Ljubomir. Ja, tu telefonu.
Pozdravljeni, Mojmir Cilenšek me je našuntal, da vas pokličem, Jonas je moje ime, iz Milionarja kličem, saj ste najbrž klic pričakovali, pri 10. vprašanju sva za 5000 evrov, skratka kličeva na pomoč, ste pripravljeni? Smo pa. Mojmir, izvolite. Ljubo, Tokio Hotel, glasbena skupina, iz katere države so? Kako ste tako? Tokio Hotel. Tokio Hotel? Ja. Aha, bom... No, z katere države, kaj so pa možnosti? Amerika, Anglija, Nemčija, Japonska, to je neka najstniška glasbena zasedba. Nemška iz Magdeburga. Nemška iz Magdeburga. Tako. 100%, ne? 100%. Hvala lepa. Nemška iz Magdeburga, C, zadnji odgovor. C, zadnji. Popolnoma mu zaupam. Ja. Če ne bo dal... Veste, da je nekam pogledal. Če ne bo dal, pa zapir. Pa bote tu redo, da. Tokio Hotel. Odkot prihaja najstniška glasbena zasedba, Tokio Hotel pravite, zadnji odgovor C. Ja. Iz Nemčije, po nasvetu gospoda Ljubomira, kaj ne? Ja. Odgovor je pravilen, 5000 evrov. Če se dobro spomnim, njihovemu albumu je naslov Zimmer 483. No, če bi pa to bilo, bi pa verjetno rekel, da je iz Nemčije. No, bi vam gotovo zakodiral ta podatek. Ne vem, bi rekel, za... bi rekel soba 483. Zakaj se pa potem imenujejo Tokio Hotel? Je bilo všeč. Iz Afnarije. Da pa, Japonci se imenujejo pa ja. Ljubljana. Ali pa mogoče imajo tisti ulici dosti Japonk, ne? Pa mogoče zato imajo Tokio Hotel. Kdo bi vedel. Pri 11. vprašanju sva za 7500 evrov, kar je najbolj tragično je, da nimate več zasilnih izhodov. Vprašanje se glasi, kdo je v grški mitologiji slepi oče Antigone? Homer, Ojdip, Orfej ali Tezej? Tu pa čist nič ne tvegam, ne? Ne, čist nič ne tvegate, kaj ti... Pri 11. vprašanju sva 5000 evrov. Pa rečemo, C, Orfej, končne odgovor. Čak, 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 halo. Moment, počasi. Orfej, zakaj? Je zato, ker je bil slepi pel, Orfej je bil slep? Nekaj, na harfu, ali kaj. Orfej je bil slep, a ja? Ja, mislim, no, vem Bežte, pa ne. No. Ali pa je pa bil Homer, tudi Homer, ne? Ja, no. Kaj čemo, ne? Homer pa je Tezej pa, tudi? Homer je bil pa... Iliada Odiseja, mislim, da je bil avtor teh del, ne, če se še prav spomnim, 24 let nazaj, ko sem hodil v srednjo šolo. Pa rečemo, C, Orfej, pa ne pridejo drugi na vrsto, no. Zdaj pa res, ker nikamor ne padem, 5000 evrov je pa... Pa ni treba zaradi kaj, tega no. Še kiksat, no, kar brez veze. Jona, zdaj jaz lahko študiram tule do pol deset, mislim, do pol, pardon. Prav, zadnji odgovor? C, Orfej, končni odgovor. C, Orfej, kdo je v grški mitologiji slepi oče Antigone? Zadnji odgovor je bil C, Orfej, kljub mojemu ostremu nasprotovanju. Odgovor je žal napačen. Nič hudega. Hvala. Zdaj vsaj razložim, Ojdip je bil, ker ja. Se sam... Ja, je bil Ojdip, nič hudega. Hvala lepa, nasvidanje. Hvala. Kaj drugi ste? Že nova priložnost za novega tekmovalca črta ko, tekmovalca ali tekmovalko, ne vemo pa še, kdo bi lahko to bil. Pot nam bo pokazala igra Hitri prsti, pripravljeni. Na zastavljeno nalogo vprašanje je treba odgovoriti kar najhitreje v pravilnem vrstnem redu, vse razumete, tule je naloga. Naslov slovenske ljudske pesmi se glasi. Imele žabe svatbo so. Tokrat ena izmed težjih ugank v Milionarju. Naloga se je glasila, razvrstite
besede po pravilnem vrstnem redu, da bodo otvorile naslov slovenske ljudske pesmi, pravilni vrstni red in pravilen odgovor je takle. B. Žabe, C. Svadbo, D. So in A. Imele. Žabe, svadbo so imele, B, C, D in A je pravilen odgovor. Kdo pa je bil najhitrejši? Albin Vegel. Albin Vegel iz Leskovca pri Krškem je ključavničar, spremlja ga žena Cirila, ki jo prisrčno pozdravljamo. Pozdravljeni, gospa Cirila. En lep aplavz, prosim. V prostem času kolesari, rešuje križanke, uživa v pripravi dobrih jedi za peko na žaru in seveda v dobri hrani in pijači najraje posluša narodno zabavno glasbo in tudi poje. Kjer bend je najhujši? Kjer je bend je najboljši? Kjer bend je tist, ki se ga edinega splača med na steni, na posterju? So dva. Katera dva? Povejte mi. Turbo Angels pa Atomic Harmonic. Ja, Turbo Angels in Atomic Harmonic. A znate, kakšen štikac? Ja. No. Kjer je najboljši? Meni je eden všeč, vam priznam, nisem bil zadovoljen okrog tega vika in krika, okrog tega, da je to neprimerno, pa bla bla, ker je bil prav dober štik, ker so me brizgalna brizga. Kako že gre? Že gre. Dobri so. En lep aplavz za me, lepo prosim. Ni dvoma, dober drive ima. Sploh vas, da ne boste mislili, da se hecam, ali kaj tazga, res je dober štikac. Je res. Dober šopa. V kvizu sva, milijonar, 15 vprašanj, 15 odgovorov, 100 tisoč evrov, 3 zasilni izhodi, a je vse jasno? Vse. Lahko začneva? Lahko. Potem pa kar daj vam. Drage dame, dragi gospodje, čas je za milijonarja. Prvo vprašanje za 50 evrov. Kaj pomeni blamirati se? Izkazati se, spremeniti se, predstaviti se ali osramotiti se. De, osramotiti se. Blamiral se je. Cepec. Osramotil se je. Zadnji odgovor? Zadnji. De, osramotiti se, odgovor je pravilen. Drugo vprašanje. Ploščici integriranega vezja v sodobnih tehničnih pripravah pravimo čap, čep, čip ali čop. Čip. Čip. Elektronski čip. Ja. Ploščici integriranega veza v sodobnih tehničnih pripravah pravimo. Čip odgovor je pravilen. 100 evrov. Tretje vprašanje za 200 evrov. Kako imenujemo nedovoljeno gradnjo? Rdeča gradnja, bela gradnja, črna gradnja ali siva gradnja? Črna gradnja. Črna gradnja, brez dvoma. Odgovor je pravilen. 200 evrov. Četrto vprašanje za 300. Kako imenujemo nauko pravilni prehrani bolnika? Hujšanje, stradanje, dietetika ali anoreksija. Kako strokovno imenujemo nauko pravilni prehrani bolnika? C, dietetika. Ker dok bolnik mora na? Dieto. Na dieto. Zadnji odgovor? Zadnji. C, dietetika, odgovor je pravilen. In še peto, zadnje vprašanje v prvem sklopu za 500 evrov. V kateri evropski državi je vladal sončni kralj Ludvik 14. Je bila to Španija, Francija, Nemčija ali Anglija? Ludvik 14. je bil v Franciji. Francoski kralj. Francoski kralj. Zadnji odgovor? Zadnji. Francoski kralj Ludvik 14. Odgovor je pravilen 500 evrov in konec prvega sklopa. Albin, ne bom vas preveč hvalil, čeprav ste se imenitno odrezali, a tako tudi mora biti pri prvem sklopu, pri prvih petih vprašanjih. Ne sme biti težav. Vse tri zasilne izhode še imate, zdaj pa že pri šestem vprašanju. Zdaj pa previdno. Zdaj gre za res. Kateri od naštetih izrazov ne pomeni večernega ali nočnega časa? Drevi,
snoči, davi, noco. Davi. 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 Davi pomeni? Včeraj. Včeraj. Ampak lahko je tudi zjutraj, lahko je začer. Ja. Davi na stošno je včeraj. So vsi večerni časi, ne? Nocoj pomeni? Nocoj, danes večer. Zvečer. Včeraj zvečer. Snoči pomeni? Včeraj zvečer. Drevi pa? Včeraj zvečer. Danes, po noči? Danes, po noči, ja. Ampak niste prepričani, vidite, v takšnih situacijah pa me nehote zbode pri srcu in si rečem, škoda. Ne, ker je, ker je. Je? Govor, kateri C ste rekli, Davi? Po meni večerni, ja, C, Davi, zadnji odgovor. Zadnji odgovor. Davi ne pomeni nočnega časa, pravite. Kateri od naštetih izrazov ne pomeni večernega ali nočnega časa. Naj vam zaupam, da tudi vaša žena, Cirila, meni enako, da, je, da gre za odgovor C, da je to Davi. Odgovor je pravilen. Sedmo vprašanje za 1500 evrov. Koliko dobimo, če neko število zmanjšamo za 20%, potem pa dobljeno vrednost povečamo za 20%? Ali dobimo 88% prvotnega števila, ali 90%, 96% ali 100% prvotnega števila? Koliko dobimo? Če neko število najprej zmanjšamo ja. Za 20? Rečemo, če je 100, manjšamo za 20, 80. Dobimo 80. 80. In zdaj številko 80 povečamo za 20%. Je koliko je 20%? 16. To se pravi 96. Če je račun pravi, potem 96. Doma. Ja. Ponovijo še enkrat, če je račun pravi. Daj še enkrat. Torej, 100 je minus 20% je 80. Okay. 20% od 80 je 16. Petina od 80 je 16, 80 plus 16 je 96%. Zadnji odgovor? Zadnji. C, 96 za 1500 evrov. Nameraval sem počakati do oglasov, a se mi zdi, da nima smisla, ker sva izračunala. Odgovor je pravilen. Ne bi bilo prave drame, če so pa tako lepo dokazala, izpeljala. Osmo vprašanje. Za 2500 evrov vsi trije zasilni izhodi so še na voljo. Na letošnji tradicionalni kolesarski dirki Paris-Nica je zasedel četrto mesto slovenski kolesar Matej Mugerli, Tadej Paljavec, Uroš Muren ali Tomaž Nose. Zasilni izhod? Mislim, da je. Premišljujem. Vse tri še imate, samo imam še v polovici. Je mu še rabo. Pa ne. Ja, če kiksnete na tega, ne, ne? Jih ne boste rabo. Resnica je vrema. Drugo mesto, prostite, četrto mesto je zasedel slovenski kolesar na dirki Paris-Nica. Kdo je to? Tadej Valjavec. Tadej Valjavec. Ja? Zadnji odgovor. Zadnji odgovor? Če je zadnji, je zadnji. Čeprav nisem zadovoljen s prelahkotnostjo vašega odgovora. Torej, na letošnji tradicionalni kolesarski dirki Paris-Nica je zasedel četrto mesto slovenski kolesar
Albin meni, da je to Tadej Valjavec, odgovor pa bom zaupal po oglasu. Pravljeni spet v Milijonarju, z nami je še vedno Albin Fegel. Vprašanje, osmo vprašanje za 2500 evrov se je glasilo na letošnji tradicionalni kolesarski dirki Pariznica. Je četrto mesto zasedel slovenski kolesar, ime pa mu je bilo Tadej Valjavec. Odgovor je pravilen. Še vedno vsi trije zasilni izhodi. Dobro kaže. Deveto vprašanje za 3500. Kaj je koštrunj? Mlada ovčka, zreli kozliček, vodilna ovca v čredi ali kastriran oven? Kaj je koštrunj? Mlada ovčka, ne? Ne? Mlada ovčka ne. Vem, da je koštrun zmerljivka, kaj ti, če se dobro spomnim, pred dolgo časa nazaj nas je enkrat na radiju študent zmerjal s to besedo, mislim, da Marko Brecelj. Koštruni! Bolj za šalo kot za res. Ja. Koštruni! Zreli kozliček, tudi ni. Vodilna ovca v šredi, ja. Koštruni! Kde je kastriran oven? Kastriran oven? Ne veste? Kaj je koštrun? Dragi Albin, no zdaj pa res čas, no. Zdaj je pa res čas za eno polovičko, recimo, ali pa klic v sili. Ne? Ali jih nameravate pri 15 let porabiti vse? Vodilna ovca v šredi je verjetno oven, ne? Vodilna ovca je zmeri ovca, ni nikoli oven. Ovca je ovca. Vodilni oven v čredi, je kvečemu oven. Je bom, kar te. Po kakšni logiki, dragi Arbin? Ker te tri niso, ne? Aja, te tri niso. Mlada ovčka ne, zreli kozliček ne, vodilna ovca v šredi tudi ne. Kastriran oven. A zato menite, ker je edino kastriran oven nekako psovka? Ne. Nekako se sliši grdo, ne, če nekomu rečeš, hej, ti si pa res kastriran oven. Če rečeš, ti si pa ena mlada očka, je to pravzaprav lušten, ne? Zreli kozliček, tudi ne, se ne sliši dobro kot psovka, vodilna ovca v čredi pa še manj. Mlada očka, je. Vzel glas publika. Glas ljudstva. Pa jade, pametno. Prosim, drage gledalke, dragi gledalci, prosim lepo na pomoč. Kaj je koštrun? To je vprašanje. Odgovori pa se glasijo A. Mlada ovčka, B. Zreli kozliček, C. Vodilna ovca v čredi ali D. Kastriran oven. Prosim, glasujte zdaj. Kastriran oven s 55%. Dobra prednost pred drugo uvrščenim odgovorom. Srebrno medaljo prejme odgovor mlada ovčka. In na tretjem mestu si delita bronasto zreli kozliček in vodilna ovca v čredi. Ja bom kar zub v publiki. Zadnji odgovor? Zadnji. Zadnji? Zadnji. Kaj je koštrun? Na svetu, gledalki, gledalca v studiju, kastriran oven za 3500 evrov. Odgovor je pravilen.
takole mi kaže vaša žena za hrbtom. Še kaj? Še kaj, bom ponovil. Bo le delam pa takole. Da se pa takole za glavo drži. Deseto vprašanje. Za 5000 evrov. Kdo uporablja prijem imenovan Cliffhanger? Ribolazec, pilot, režiser ali gradbenik? Cliffhanger. Ameriški izraz. En film sem gledal s tem naslovom. Kdo je že igral? Cliffhanger. Če ameriške me. Piloti uporabljajo, ne verjetno. Angleščino. Pa sem? Piloti ne uporabljajo angleščino. Mogoče je to. Ne. Piloti se pogovarjajo v angleščini. Ja. Mm-hmm. In ameriški režiseri tudi. Angleški. Bi vzel polovičko tudi. Cliffhanger. To je že... Silvo Stallone. Cliffhanger. Igral je pa... A to pa ne smem povedati. Je lahko bil pa. Polovičko. Polovičko? Režija, prosim. Polovičko. Pilot ali režiser? Cliffhanger. Kaj bova? Ja, B, zadnji slov. Tvegava malo, kaj ne? Ja, ja. Ampak treba je. Ja. Ni drugega izhoda. Ja. Lahko še pokličeva morda koga, zadnji za sebi šla. Ne, ne bojo. Ne? B, zadnji odgovor. Zadnji? Zadnji. Lahko se tudi še premislila, ne bo se pozorila. Ne, se ne bo. B, pilot. Kdo uporablja prijem imenovan Cliffhanger? B, pilot. Po polovički. Za 5000 evrov, če je odgovor pravilen, ste preskočili pomembno stopnico. Odgovor pa je žal napačen. Ne, režiserji uporabljajo Cliffhanger. Gre za posebno režijsko tehniko, ko stopnjujejo napetost med eno in drugo epizodo. Ne? Konča se z Cliffhangerjem. Kol pa zdaj? Pa pade špica. Pa moraš počakati. To je Cliffhanger. Hvala lepa vseeno. Za vas samo 500 evrov tokrat. Upam, da se še kdaj vidimo. Hvala lepa. Naslednje. Naredila se je takšna situacija, da potrebujemo novega kandidata oziroma kandidatko. Izbrali ga ali jo bomo v naslednji igri hitri prsti. Na zastavljeno nalogo ali vprašanje je treba 4 možne odgovore razvrstiti kar najhitreje v pravilnem vrstnem redu. Vse jasno, tule je že nova naloga. Razvrstite mesta glede na Lego od severa proti jugu. Budimpešta, Dunaj, Rim, Zagreb. Razvrstiti je bilo treba mesta po njihovi zemljepisni legi od severa proti jugu. Pravilen vrstni red je takšenle. Najbolj severn je Dunaj, malo južne je Budimpešta, še južne je Zagreb in na jugu Rim. Pravilen odgovor in pravilen vrstni red je B, A, D in C. Kdo pa je bil najhitrejši? To me zanima. Tomaž Kumer. Tomaž Kumer iz Velenja je učitelj športne vzgoje na
osnovni šoli nove Jarše, gotovo ste eden najbolj priljubljenih učiteljev, kaj ne? Odvisno. Ponovadi je tovariš za telovadbo najboljši, največja faca, vsaj pri nas je bil. Kamorkoli sem šel v šolo, sem jih dosti zamenjal. Se pravi, odvisno od učenca. Kako pa jih krotite? Oh, psihologija je zelo pomemben predmet, tak da. Laufat okrog šole. To, ampak predvsem naštudirati jih moraš. Da aha, aha, psihološko? Ja. Torej, kolikrat laufat okrog šole? Spremlja ga prijatelj Matej. Lepo zdrav Mateju. V prostem času se rad ukvarja s športom, naravoslovno fotografijo, potuje, piše potopisne članke in predava. O čem predavate? O svojih potovanjih. O doživetjih. Ja. Je najbrž vedno zanimivo. Ja. Diapozitivi? Ja, diapozitivi. Tudi glasbo? Tudi. Svečke prežgete najbrž? Ne, to pa ne. Če greste kar na srednjo šolo, morate zmeraj pali svečke. Vsi poslušajo v tišini. Tomaš. Sva v milijonarju, 15 vprašanj je pripravljenih, zahtevamo 15 pravilnih odgovorov, ponujamo pa 3 zasilne izhode za vsak slučaj, če se kje kaj zalomi. Polovičko, klic v sili in glas ljudstva. A lahko začnemo? Lahko. Prav. Dragi gledalci, drage gledalke, spet je čas za milijonarja. Prvo vprašanje za 50 evrov. Galanten človek se vede v skladu z družabnimi pravili, lastnimi nagoni, navodili nadrejenih ali v skladu z zapovedmi žene? A, družabnimi pravili. Družabna pravila je treba poznati. Zadnji odgovor? Ja. A, družabnimi pravili, odgovor je pravilen. Drugo vprašanje za 100 evrov. Kaj je prapor? Himna, zastava, žig ali grb? B, zastava. Praporščak je torej? Zastava noša. Kaj je prapor? Zastava, odgovor je pravilen. Tretje vprašanje za 200 evrov. V ljudski pesmi se oženita jelen in košuta, peterin in kura, bik in krava ali čuk in sova? Čuk in sova, D. D, čuk in sova. Čuk se je oženil, sova ga je pa vzela. Odgovor je pravilen. 200 evrov. Tu je že četrto vprašanje za 300 evrov. Kdo je gastronom? Zdravnik, gostinec, gasilec ali pleskar? Gastronom. B. Gostinec. Gostinec, a res? Ja. A ni gastroskopija, če ti nekaj želodec zbedajo? Gastro nekaj, to je nekaj doktorskega, a ni? Nekaj zdravniški vraz. Ja, je, res, ja. A? Je. Gasilec ni, pleskar ni. Zdravnik, gostinec, zelo znan je zran sam. Ja, gastronom, gastronomija. Kdo je gastronom? Rečemo B, gostinec. Gostinec? Ja. Ker se ukvarja z hrano, s gostinstvom, gastronomija pa je veda o... O prehrani oziroma hrani. Zadnji odgovor? Ja, zadnji. Kdo je gastronom? Gostinec je pravilen odgovor. In še peto vprašanje za 500 evrov. Če poljubno število kvadriramo, dobimo isto število nazaj. S deljenjem, s korenjenjem, z odštevanjem ali z integriranjem. Oh, joj. Vse razumete vprašanje? Ja, če neko število kvadriramo, kaj moramo storiti, da ga dobimo nazaj? Odštevanje, ne? Integriranje, ne? Kaj je nasprotje od kvadriranja? Koren. Je? Daj pa preveriti. Recimo, 2 na kvadrat je? 4. Koreni 4 pa je? Ja. A ja, koren 4 pa 8. Še enkrat. 2, pardon. Še enkrat. Ja. Greva s trojko. 3 na kvadrat je? 9. Koreni z 9 pa je? 3. Torej? S korenjem. A ste zihar? Ja. Čist. Ja. Zadnji odgovor? Ja, zadnji. Za 500 evrov s korenjenjem odgovor je pravilen. Upam, da sodelavka ne bo jezna od učiteljica matematike. Mislim, da... Malo bo. Ne verjam, da bo jezna, ampak slišali jih boste. Slišali jih boste. Tale sirena pa označuje, da bova naredila kratko enotedensko pauzico in se srečala zopet
prihodnič, se vam ne bo težko priti še enkrat, ne? Ne bo. Ja, pa malo se zamislite nad svojim, nad svojim metodo, nad svojim planom, nad svojo strategijo. Vsi trije zasilni izhodi so še na voljo, lepo zgleda, ne splača se, kar tako uničeta, ne? Res je. Do prihodnič, na svidenje, Tomaš. Hvala lepa. Lep pozdrav. Tako, dragi gledalke, dragi gledalci, hvala lepa za vašo pozornost. Na koncu dolgujemo še samo odgovor na zastavljeno vprašanje začetka oddaje. Če se prav spomnim, se je glasilo, kako imenujemo kopno ali jezero, ki je nižje od gladine morja. Pravilen odgovor pa je B, depresija. Nagrajenec bo objavljen v prihodnji oddaji in na spletnem naslovu www.rtvslo.si/milijonar. Hvala lepa, nasvidenje, do prihodnič. Adio.